Hvala vsem. Na Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije vedno znova izpostavljamo, da nasprotujemo privatizaciji zaradi privatizacije. Privatizaciji, ki deluje brez kakršnih koli logičnih temeljev. Privatizaciji, ki razprodaja dobro stoječa podjetja. Privatizaciji, iz katero se skriva strahopetna in neučinkovita politika. Privatizaciji, ki je prepletena s konflikti interesov. Privatizaciji, ki vnaprej grozi z odpuščanjem delavk in delavcev. In vse to je privatizacija v Sloveniji. Privatizacija, kjer se na seznamu za privatizacijo najde podjetje, kateremu na tujih trgih že kar nekaj časa vidno raste prodaja in je mednarodna priznana znamka. Govorimo o Žitu. Privatizacija, ki se še pred zaključkom postopka na Facebook profilu enega izmed potencialnih kupcev najde slika njihovega novega podjetja. Govorimo o Adria RS Tehnika. Privatizacija, kjer je svetovalec prodaje enega izmed državnih podjetij hkrati tudi solastnik potencialnega kupca. Govorimo o NKBM. Privatizacija, kjer je svetovalec prodaje enega izmed državnih podjetij hkrati tudi svetovalec potencialnega kupca. Govorimo o Telekomu Slovenije. Ne, to ni privatizacija. To je slepa tržna ideologija. S tržno računico, v katero je prostovoljno stopila slovenska oblast. In kaj to pove v slovenski oblasti? Ali jo sploh imamo? Če pa je bolj kot ljudstvo, ki jo je izvolilo, poslušajo takšne in drugače svetovalce in se tako ali drugače strahopetno uklanjajo slepim zahtevam po privatizaciji. Tako je. Suverena država je privatizirala strahopetno enoumje slovenske oblasti. Zato je skrajni čas, da se v debati v privatizaciji preneha klanjati nevidnim finančnim trgom in lažnim bonitetnim ocenam in prične odprto in odkrito pogovarjati in odgovarjati na naslednja vprašanja. Kaj pa delovna mesta? Kaj pa delavske pravice? Boj za delovna mesta in boj za delavske pravice je naš skupen boj. Zato sporočilo vsem slepim privatizatorjem. Tukaj smo. In ne, ne bomo tiho. Bravo! Tako tudi ne bom tiho glede, kako kot predsednik sindikata letalsko-tehničnega osebe Adria RS Tehnika gledam, kako država razprodaja perspektivno podjetje z visoko tehnično kvalificiranimi delavci kupcu dvomljivih referenc. Ko sem od predstavnikov lastnikov zahteval, da se k prodaji tehnike vključi sindikat, da bomo poskrbeli, da se pri prodajni pogodbi sprejme zaveze do zaposlenih, ter da bo razvoj in strateški lastnik glavni kriterij pri prodaji, sem naletel na totalno ignoranco. Argument lastnikov, tudi državnega lastnika, je bil, da bi bila to nedovoljena državna pomoč in da lahko glavni kriterij le cena. Za moj argument, da to ne drži, ni bilo posluha. Tako naj bo vsem jasno, da so besede politikov, da bo prioriteta pri trenutni prodaji iskanje strateških lastnikov le pesek v oči, saj je praksa popolnoma drugačna. Ko so predstavniki lastnikov brez kakršnega koli pomisleka zavrnili zahtevo sindikata Zveze svobodnih sindikatov Adria RS Tehnika, da pri prodaji poskrbimo za zaposleni razvoj podjetja, so se člani sindikata v tehniki počutili nemočne. Mislili smo, da smo prepuščeni v roke ljudem, ki jim ni mar za dobrobit podjetja in zaposlene. Zato hvala vsem, ki ste se danes tukaj zbrali in dali jasno vedeti politikom in prodajalcem, da je takšna razprodaja naših podjetij nesprejemljiva. Saj sedaj obstaja upanje, da ne bomo prodani po diktatu tujih finančnih špekulantom, ampak bodo v prihodnosti prioriteta zaposleni in razvoj našega podjetja. Tudi na ta način, da se zaposlenim v tehniki ponudi možnost delavskega odkupa, saj je želja številnih delavcev v tehniki, da sami kupijo podjetje in tako sami odločijo njegovi prihodnosti, če pa imamo sedaj take lastnike, da nas na ta način upravljajo in razprodajajo. Tako da še enkrat hvala vsem, ki so danes prišli in dali upanje, da imamo prihodnost in delovna mesta. Hvala.